No, pa smo spet skupaj, drage gledalke in gledalci. To so bile besede sprevodnika Vanča ali Andrejevega Ivana, ki je konec 60-ih let in začetku 70-ih zabaval ljudi na zabavah in raznih prireditvah, snemal z raznimi ansambli, tudi z ansamblom Borisa Franka med drugimi, in razveseljeval ljudi vse povsod, kjer so ga povabili. Zato danes tudi imamo en ansambel v gosteh, ki je kmalu potem začel svojo glasbeno pot. To je ansambel Miro Klinc. Prosim. Odlično, ansambel Miro Klinc. Lep dober večer, dragi prijatelji glasbeni. Lep dober večer, Mikola, tebi čestitke za novo nastalo oddajo. Hvala lepa. In pozdravljam tudi gospoda Žvižeja, če slučajno gleda, za vse za nazaj. Mogoče pa res. Ja. Miro, ta skladbica ima naslov Mi smo iz Liboj. Ja, zdaj sem že kar 42 let v Libojah. Vse zato, ne, ker... Ja. Pozdravljala sem prišel z Liboj. Vem, ja. Ker vem, da si sicer si pa naš krajan vojniške občine iz Nove Cerkve. Ja. Si napisal kakšno skladbo za Novo Cerkev tudi, ali pa... Polka za prijatelje bi lahko. To je to, ne? Recimo, ja, pa poglejte pijančka, te jih imamo veliko. Jo, ta je pa za marsikater ja, kraj lahko, ne? Super. Koliko let, Miro, že razveseljujete z ansamblom ljudi? 37 let. 37. Častitljiva ja. Doba, to je leta 85. Ja, tako. Super. Danes je malo korona zabremzala, smo mislim ja, 35 praznovali. Vse, vse. Jaz sem tako rekel, sam sem hodil na veselice, ko ste igrali, gledal pod prste. Še pred tem bomo pa kasneje povedala, kako je izgledala tvoja pot s tvojo frajtonerco ali diatonično harmoniko. Ja, kar zanimivo je bila. Tako, ja. Pridružile so se dve tvoje, verjetno med ljubšimi osebami, tvoja žena in pa hčerka. Marina, ja. Tako, in zdaj boste zapeli skladbico. To si napisal verjetno pod kakšnim drevesom, ne? Ne, to je ena zanimiva skladba. Za mene je ogromno besedil napisal Tone Gabršek. Vsi tudi drugi, mogoče pa kasneje omenili, ampak Tone Gabršek je bil eden tistih prvih. In ko mi je napisal prvo besedilo, jaz nisem bil zadovoljen. Pa sem rekel, da to mi ni všeč, pa sem malo godil, mlad sem bil, malo še, bi rekel, neizkušen. Tako. Pa sem mu kar tako direktno povedal, sem rekel, tole mi ni všeč, to ni nič. Pa si je on mislil, to mi je kasneje povedal, lega smrkoca,
Temu pa je zelo po svetu in mi je napisal tale tekst, v senci sem posedal, no in ta mi je bil pa potem všeč, zelo, in tako nekje resničen tekst in od takrat naprej smo pa sodelovali. Tako da to je bila ena druga, prva je bila ruska, najle harmonika igra, druga pa ta skladbica. Odlično. Torej, ansambl Miro Klinc, izvolite. Kaj je lepšega, kot da zraven tebe igra žena in pa hčerka. Zato grem sedaj malo v tole simpatično družbo dveh deklet. Lep pozdrav. Najprej Marina tebi, kot mlajšemu delu ženskega vokala. Ja. Povej, kako se počutiš v ansamblu svojega očeta? Odlično. Zdaj je že kar 14 let. Da hitro teče, leta hitro tečejo, ja. Super. Jaz vem, zakaj te je povabil zraven mame, ker vi igrate Avsenikovo glasbo in tam je tudi tercet in drugače ne more zveni tako, kot mora, je tako? Mislim, kri ni voda, sigurno se kot tercet pobarvamo drugače, kot če bi nekdo od nekje druge prišel zraven. To se ja. Drugače se čuti človek, če si v nekem sorodstvenem razmerju. Milena, ja. Ti si pa že zelo dolgo zraven svojega Mirota, 37 ja. Let, pa še prej verjetno. Še je dragi. Ja, ja. Dragi. Ne, čist pocen, ne, čist pocen, se vem. Ja, 41 let smo poročena, 37 čestitke. Let pojema. Čestitke, čestitke. To je to. Zelo lepo. To je tako lepo, da nadaljujte še enih 25, pa imate pa 20. Ja. To vem, ja, to bi bilo pa kar tako. Franček Šegoc pa njegova Hermina. To nekje bi bila potem, ne? Ja, res. Ne bo. Vem ne, pa, bo ne bo tak dolgo. Ne bo. Ne. Vem pa, da Miro večkrat tudi kot humorist, zelo dober, odhaja sam od doma. Ne odhaja sam. Ne? Ker grem jaz skor čist vedno zraven. A res? Ja, res. Sam jo nikjer ne pokažem. A ne? Ja, res je. Nikjer ne pokažem, veš. To pomeni, da imaš osebnega šoferja. Ja, res, ja. Super, super.
Jaz predlagam, da zigrate tretjo skladbico, ki ima naslov kako? Poglejte pijančka. Sosedega Frančka. Ja. Izvolite. Poglejte pijančka, sosedega Frančka, napil se ga je spil. Ljubezen edina, moglažek je vina, limar moreč lebi dekle. Si išče svoj mir za dočišče od jutra do noči. A pride noč mine, so usta brez sline in ženje se zbudi. Saj vino ni krivo za tvojo težavo, da prav nespoštljivo z njim bo. Se godi, bi jako dostrisel, še prej ko do zori. Če grozden bi vedel, kaj z vinom se godi, še prej ko do zori. Oj, vinska ti kaplja v tebi utaplja, mastirile skrbi. Se z vinom naliva, se knjive popiva, da našo to lažbo bi si. A jaz ga nalijem, spoštljivo izpijem, da čuti ga srce. Kdor ga prideluje, ga tudi spoštuje, po pameti piti ga ve. Po začasnih ukrepih za preprečevanje in obvladovanje okužb z nalezljivo boleznijo COVID-19, ki je določa tudi omejitve zbiranja, preneha veljati. Takšen je svet, je treba kdaj potrpeti, a ura ne premakne se. Men se mudi, najraje vriskala bi, ker končno le dogaja se. Petke gor in mini kikrco, ker dobro vem, da vroče bo. Važno je le, da znamo fajn se imet, ko skupaj smo, je naš cel svet. Viš, da bo, do rane zore se bo rajalo. Ko se noč poslovi in se dan prebudi, bi še plesali in prepevali. Želja v imenu našega prijateljstva, smej do neba. Dobrih želja v imenu našega prijateljstva, smej do neba. Petke gor in mini kikrco, ker dobro vem, da vroče bo.
važno je le da znamo fajn se imit, ko skupaj smo, je naš cel svet. Fišta bo, do rane zore se bo rajalo, ko se noč poslovi in se dan prebudi, bi še plesali in prepevali. Fišta bo, po dolgem času spet nas zdravimo, od srca do srca tisoč dobrih želja v imenu našega prijateljstva. Smej do neba. Želja v imenu našega prijateljstva, smih do neba. Takole in po tem krasnem videospotu Me tri do polnoči, jaz upam, da igrajo dlje kot do polnoči, ampak to jih bomo vprašali v enih oddaj. Imam sedaj čast ob sebi imeti glasbenika, ki ima veliko kilometrino za sabo. Zato ga toplo pozdravljam. Miro Klinc, lepo dobrodošel v Veselici na vasi. Ja, vesel sem in dober večer vsem. Miro, jaz bi želel danes našim gledalkam in gledalcem prikazati tvojo glasbeno pot, ki vem, da je zelo dolga in imaš kar veliko stvari za povedati. Pa bi se mogoče na začetku dotaknila tvojih otroških let. Ti si imel neko željo igrati nek inštrument, pa takrat je bilo menda vse zasedeno, kolikor jaz vem, in so te potem malčkem preusmerili. Prosim, če malo poveš. Želel sem si klavir, sam mama mi ga ni mogla kupiti, to je bilo prvič, če nimaš instrumenta takega, kot je klavir doma, sploh nima smisla, da se ga lotiš. Res, ja. In to so mi odsvetovali. Potem sem pa šel pač klarinec. In mislil sem harmoniko, ampak harmoniko takrat še niso poučevali. Tudi sem šel klarinet, pa ga nekot uspešno zaključil. Z njim prevandro kar dober del Evrope. Potem sem pa presedlal nazaj na harmoniko. Ampak začel si pa tudi, bi rekel, s Fretonjem, so si usporedno, ja, ne, se nekako... Dva soseda sta me učila, en Zorko Ivan pa Dobrtinšek Janko, sta že oba pokojna, sta me naučila prve na planincah. Ja, super. Tako sem začel, tako vsi, verjetno. Ja, se. Napoj sem šel pa v glasbeno šolo, tudi kasneje mi je dve skladbe, se mi zdi, da so bile dve ime naučil, Franz Zeme, me je še stric na biciklo pjelo Vojnik, na štangi gor, ja, iz Nove cerkve Vojnik, o, Marija. Pa mi je pa glasbena šola, sem odprla malo obzorje, harmonije, pa vse tega, da sem sam začel se razvijati na Fretonici. Krasno. Naredil si nižjo glasbeno ali tudi srednjo za klarinet? Nižjo glasbeno imam priznano, srednjo sem pa tak naredil ene dve obdelo, leke. Bi rekli, obdelo, ne? Tak, kar na... Obigranju. Brez izpito, brez vsega. Ja, ja. Krasno. Pomembno je zelo, kako človek potem vse to znanje, ki ga pridobiš, ni pomembno, v kateri šoli, kako ga znaš uporabiti, ne? Pa tudi, kakšen talent imaš, ker če nimaš talenta, je tudi malo težje, ne? Če nimaš posluha, tako razvidga in to, ne? Povej mi, potem si šel pa ti v vojsko. Ja, tam sem v vojsko, sem šel v Ljubljano. In si spoznal? Je bila tudi sreča v vojski, sem bil na tistim Štelenga, se je rekla čas, ne? Štelenga, ja. Napridem tja, je rekel, čoveč, je rekel, šta ću s tobom, tako mali, je rekel. Sem bil takle, majhen sem bil, to še zdaj nisem veliki, ne. In je rekel, pa kam me če dat? Sem se usmilil od tistim mojstru tam. Kuhno. Ja, je rekel, ti ćeš biti šofer. Jel? Sem rekel, to bi pa bil. In me je dal vojsko in sem šel v Ljubljano. Tam sem naredil vse kategorije. In pa spoznal Vinkota Fraceta, svaka zdajšnjega. Tako. In tako smo začeli pa tudi kasneje igrati. V bistvu v vojske se tudi igrali, ne? Ste imeli nek trio? Ja, smo igrali, ja. Ampak to je pač malo mingredje, tako sem pa tja. Tako, super.
No in potem... Tudi tam sem imel možnost poznati mojstre iz Beograda na orgljah in na klavirju. Mi je tudi ogromno naučil tiste čase. Cajt smo imeli in tako da. Cel življenje se učiš in... Na koncu pa budo spreš pravi. Ja, to je žalostno. Miro, jaz vem, da si ti kot klarinetist igral 5 let pri ansamblu Savinjskih 7, aktivno. Ja. Je res, od 80-ga do 85-ga. Tako, ja. Jaz imam lepe spomine na te čase, ko ste vi igrali, Škoflek, Sandi na trobenti, Vinko, pa njegov brat Štefan Hermonke, pa Anka Hriberškova je pela. Kitarist je bil pa najprej Žalca, on viso, kako se je pisal? Ja, Sečko. Tako, Žal, tako. Kojnik, res je. Laubič. Res je. No, kasneje pa Hervin Jakončič, ki je tudi tako. Zdal se nekim igral, kasneje pa. Ja. No in jaz se tako v živo spomnim, ko ste vi igrali otvorito Lovskega doma v Vojniku, sem prišel tja, mislim, da z avtomatikom ali pa s kolesom, pa sem gledal tak vas kot boga sem vas gledal. Ja, res. Ozvočenje, to še meni sanjalni takrat, ne, da bi imel kakšno ozvočenje. In se tak spomnim, ko je Sandi igral klaviature, ne, imel Yamaha DX7, to je bila pojem klaviatura takrat, ne, v tistih časih. In vem, da je zraven vas pel tudi slavni Franz Koren. Še ena zanimivost, da pa moj oče je pa delal škorne za vaš ansambl Savinjskih 7, ja, za Narodno nošo. Točno. Tako in tako da smo kar majčkeno ja, povezani, ne? Ja, sigurno, Slovenija je majhna. Zelo. No in potem 85. leta si pa potem ustanil svoj trio. Ansambl, ja, tako. Prvo trio, ne? Ja, tako. Pa mi je malo manjko, trobenta pa klenet mi je malo manjko, sem se začel učiti klavirsko harmonko. A takrat si začel učiti? Takrat sem se začel, ja. No, pa sem pa kvintet naredil in še danes tako mojem. Trio igramo moj s kvintetom. Tako, super. Ja. Malo kombinacije, ne? Ja, no, sedaj pa predno gremo naprej na glasbo zopet. Bi se pa midva dotaknila malo zlate harmonike, ljubečna. To so bili posebni časi. Prva zlata harmonika, ko je bila, sem videl razpis v Nemčiji, smo prej igrali mi Savinjski 7, pa smo se dol prepeljali, pa ne vem, ki smo bili, da sem videl plakat Zlata harmonika Ljubečnost, nekaj to je pa je danes. Na nedeljo je bila. Ja, res. Mislim, da je bila na nedeljo, ja. No, sem nekaj to pa moral niti. Tako, pač, slučajno sem šel brez vsake obveznosti in na ključe je takrat bilo, da sem zmagal. No, zakaj to govorim? Na ključe je bilo zato, mislim, na ključe je bilo, da sem šel. Da sem ta plakat videl. No, na tej Zlati harmoniki sem zmagal in vem, da takrat sem igral popolnoma brez nervoze, brez vsake treme, nič. Ko bi bil na veselici. No, zakaj to govorim? Ker naslednje leto sem pa že branil prvo mesto. Težje. Ne? Pa težje, in ne bom pozabil. Sem bil tukaj živčen, da nisem slišal, ko sem me na odr klical. Takrat sem že imel ženo, Mileno, in me buta. Pet na odr, kličejo testnika, pa daj mir, kdo me kliče, pa kličete na odr, že moraš jih špilati. In sploh nisem slišal, na trikrat, štirikrat sem me poklical na odr. Tukaj sem bil nervozen, ker sem že nekaj branil. Tede sem se pa vedno, enkrat sem še bil bolj na mednarodnem tekmovanju, absolutni, v Savlisu sem bil absolutni prvak. 82. Ja, ker 84 si tudi bil v Savlisu. Ja, sam takrat so me pa čist ignorirali, ker mi niso stili tekmovati. Jaz sem bil 82. leta izmed 86-ih tekmovalcev, absolutni prvak. In 84. ga sem pa prišel dol, so pa rekli, da klarinet igram pri Savinjskih 7. Se že profesionalni tako, razlik, ja. In so rekli, da ni to amatersko in me niso stili tekmovati. Potem sem pa rekel, kaj ima veze klarinet pa frajtonarca, nima nobene povezave. In potem so tam sniko tak dal, sem se pripelil 300 km, koliko je. Sniko, pa zdaj pa ne smem tekmovati, zakaj niso to prej povedali. No, pa se je pa tista komisija neko tam zmenila, da lahko tekmujem, ampak me tudi povohali niso, tudi iz zadnjega mesta nisem bil takrat. Takrat sem pa rekel, nikoli več nikaj. Ja, to ni bilo lepo, jaz sem bil 84. tudi v Savrico, če se spomneš, pa Viki Jašič. Z avtobusom smo šli takrat preko Ljubečanskega kuda. Se to ne spomneš ti? Ne, to se pa ne spomnim. 84. leta? Jaz sem bil 82. Takrat je bil še... 82. si zmagal, ne? Ja, a ja, štirno, ja, imaš prav. No, 84. sem pa jaz
zmagal v, do 16 let, takrat se spomnim. Pa tudi nisem šel na odr, ko so me klicali, ker niso znali izgovoriti mojega priimka. Tako da imamo podobne zgodbe. Zanimivo. Tako, super, Miro, bomo še kakšno na to temu rekla. Sedaj pa jaz vabim dva mladeniča, ki sta zlata na zlati harmoniki. Ni dolgo tega bilo. Ni bilo 85, pa ne 90, ampak po letu 2000. Jaz bi lepo pozdravil dva harmonikarja, to sta Ambrož Goličnik in Gašper Štajnar, ki nam bosta zigrala v živo za kratek čas. Izvolite. Tim predstavlja enostavno uporabniško videokonferenčno orodje, ki omogoča hitro in zanesljivo komunikacijo tako znotraj, kakor zunaj vaše organizacije. Omogoča vam organiziranje projektnih skupin, snemanje konferenc, glasovanje ter beleženje in shranjevanje podatkov. Je orodje, ki predstavlja idealno rešitev pri sodobnem načinu vodenja ter komunikacij tako s partnerji, strankami kot tudi zaposlenimi. Delovanje sistema pa spoštuje vse predpise o varnosti podatkov, saj vsi podatki, s katerimi upravljate, ostanejo v vaši državi. V kombinaciji s pametno tablo Novatel Clever Touch pa postane orodje MeTeam resnično popolno. Pametna tabla namreč omogoča pisanje, risanje in prikaz interaktivnih vsebin, ki jih s pomočjo orodja MeTeam delite neposredno v videokonferenčnem pogovoru. Ob tej izjemni kombinaciji orodja MeTeama in pametne table Clever Touch bo deljenje vsebin ter poslovno komuniciranje postalo res enostavno in brezskrbno. Vabljeni v lepotni studio Maja v Arclinu, kjer lahko izbirate med pestro ponudbo storitev za nego telesa in obraza.
Uidite v vsakdaniku in si privoščite kakšno izmed različnih vrst masaž, pomlajevanje s specialnimi negami obraza, oblikovanje telesa z elektrostimulacijo, parafinskimi ali fango oblogami, limfno drenažo, kraljevsko razvajanje nog, depilacijo, manikiro in permanentno lakiranje, permanentno podaljševanje trepalnic ali ličenje za posebne priložnosti. Vzemite si čas zase in se prepustite popolnemu razvajanju v sodobnem, lepotnem studiu Maja. Vabljeni v Optiko Tržan, d.o.o. na Mariborsko cesto 54 Celje, kjer strankam ponujajo celovito storitev od ustreznega okulističnega pregleda v očesni ambulanti pa vse do izdelave in servisiranja očal ter svetovanje. Nudijo pregled vida, izmero dioptrije za očala in kontaktne leče in pomoč pri izbiri ustreznega korekcijskega okvirja ter stekla. S tehnologijo VisiOffice vam po merah izdelajo progresivna individualna očala. Poleg tega vam nudijo tudi pestro izbiro sončnih očal in ostalih optičnih pripomočkov. Čaka vas prijazno ter strokovno osebje, ki pomaga na poti k izboljšavi vašega vida. Obiščite jih tudi na spletni strani www.optika-terzan.si. Optika Tržan. Boljši vid za boljše življenje. OK LED. Prodaja vseh vrst LED trakov, LED žarnic in dekorativnih in industrijskih LED svetil priznanih proizvajalcev. Opremljajo stanovanske hiše, gostinske lokale, poslovne in industrijske prostore. OK LED. Salon svetil na novi lokaciji pri poslovni stavbi EMA na Mariborski 86 v Celju. OK LED. Ko svetloba spregovori. In sedaj prav prisrčno pozdravljam sedanjega predsednika Zlate harmonike Ljubečna, gospoda Roberta Guličnika. Lepo pozdravljen. Lep dober večer vsem gledalkam, gledalcem in pa seveda Stanko tebi in čestitke za novo oddajo. Hvala, ti imaš tak šarmanten glas, da zakaj ne vodiš ti kakšne oddaje? Bas bi mi pel, drugače pa lahko bi vodil kakšno krasno oddajo na radio. Je bilo, ne? Ampak pri vse te gužvi, ki sem je, hvala Bogu, deležen v glasbi, za enkrat temu dajem ne, morda pa kdaj kasneje. Prav. Torej, Robi, pred kratkim si prevzel vodenje Zlate harmonike na Ljubečni. Mogoče poveš, kako je potekala letošnja Zlata harmonika? Moram reči, da kot zmagovalec Zlate harmonike Ljubečne leta 96, sem letos oziroma lansko leto v septembru z eno veliko odgovornostjo prevzel to Zlato harmoniko Ljubečne, kajti na tej Zlati harmoniki so zmagovala imena, ki danes v narodno-zabavni glasbi nekaj štejejo. In danes imamo med nami tudi Mira Klinca, prvega zmagovalca Zlate harmonike Ljubečne, ampak ne to samo enkrat, kar dvakrat zaporedoma. In vesel sem, da je še kar nekaj takih v Sloveniji, ki danes dajejo narodno-zabavni glasbi eno posebno težo in ki ustrajajo na tej poti. Namreč Miro, to smo prej slišali, že 37 let prepeva in igra z ansamblom, verjetno pa že kar nekaj let prej tudi muziciral sam. In tako se glasbeniki, kot sta že prej govorila, celo leto se učimo, mislim, celo življenje se učimo in pol na konc, ne bom ponovil, kaj si ti rekel, ne? Ja, ne bi še kaj lahko. Ampak gremo nazaj na Zlato harmoniko Ljubečne 2022. Prej sem vajo poslušal, je rekel Miro, sem videl plakat, pa sem šel. Ne. Danes je to precej drugače. Že tam leta 96, ko sem sam zmagal, je bilo 473 tekmovalcev v predizborih in to na nekih 9 lokacijah. Sicer je to skozi leta malo opadalo, vendar nam je letos skoraj z 100 tekmovalci uspelo v finale prepeljati nekaj več kot 40 tekmovalcev, res odličnih harmonikark in harmonikarjev. Potekalo je malo drugače in sicer letos prvič na Ljubečni smo tekmovali pred dvema komisijama. Eni komisiji so vsi tekmovalci predstavili obvezne skladbe, katere je določila komisija že prej in izdala v razpisu. In pa venčke narodnih, ki je nekakšna tradicija, na Ljubečni in ti venčki bodo absolutno tudi ostali. Ta ljudska
pristnost, ta ljudska glasba, jo je treba negovati, jo je treba pelati naprej in če ne, bomo enkrat lahko rekli, da smo nekam zašli, ne? Ampak zagotovo ne bomo, ker tu smo tudi učitelji, dolžni, odgovorni, da to zgodbo peljemo naprej in te mlade učimo tudi tega ljudskega izročila, to ljudsko glasbo. In potem, ko so se to odigrali, so se na koncu, ne bom rekel, spoprijeli med sabo, ampak predstavili publiki, prej seveda publike ni bilo, so igrali individualno pred komisijo, no na koncu pa potem najboljši pred publiko in res smo slišali mojstrovine punc in fantov, ki so pokazali, da iz te naše narodno-zabavne glasbe oziroma s te naše mladine pa zagotov še nekaj bo in ni se nam treba bati, da bi ta glasba, ki je tako popularna, šla v zaton. Odlično, Robi, res imaš tudi dar govora in seveda veliko podatkov. Podatkov, ogromno, ja. Ja, seveda. Me pa zanima, če še vedno obstajajo na Zlati harmoniki skupine do toliko let, pa toliko pa veterani potem, še vedno verjetno, ne? Še vedno in letos smo jih celo precej razbili na vsake dve leti, zaradi tega, ker se toliko hitro se razvijajo otroci, da je včasih leto dovolj, da pokaže res neverjeten napredek. Ne? In smo na dve leti razporedili te kategorije, tako da jih je bilo letos kar 9. Sicer potem tiste starejše smo malo bolj raztegnali in pa seveda veterani, brez veteranov ne gre, oni so nepogrešljiv del Zlate harmonike in res smo zelo, zelo veseli in vsako leto se jih udeleži kar nekaj in jaz upam, da tudi Zlata harmonika Ljubečne 2023, katere je eno predtekmovanje na Hajdini je že bilo, sledijo pa potem v maju še v Topolšici, potem Škocija na Dolenjskem in pa Besnica na Gorenjskem, tako, in da tudi tam pridejo ti fantje in dekleta, niso samo fantje, ti starejši in tudi pokažejo svoje mojstrovine, seveda brez mlajših, najmlajših pa ne gre. Ja, Robi, zanima me še, koliko je tista meja za veterane najnižja? Ker z Mirotom smo se pogovarjala, da bi pa mogoče zopet šla midva nazad v harmoniku počasi, ne? Počasi. Ja, zelo počasi, ja, zelo počasi. Torej, prišla bi počasi, ne? Ja, počasi. Ja. Vidva bo ta prišla, pa bo ta kot VIP gosta odigrala. Res. Ja. Z veseljem vajo povabimo na 42. Zlato harmonko in jaz upam, da se z mnogimi znanimi glasbeniki tam tudi srečamo in da tudi starejši poveste, nekaj izkušenj, tako kot jih danes Miro deli z nami, kako je treba včasih bilo se pelati na štangi od bicikla, ne? Iz Liboj v Vojnik, danes je pa včasih problem, zdaj se je treba še pa tja nekam pelati. Seveda v udobnih avtomobilih. Pustimo kdaj te besede na strani, pomislimo, kako je Miro in Avseniki in Slaki, kako so se včasih Slak še bolj ne, prevažali okoljeno z upregami, s konji in pomislimo, kako enostavno je danes priditi iz točke A na točko B, tako da logistika v današnjem času ni problem. Robert, hvala lepa za tvoj doprinos k naši veselici na vasi, za vse te podatke, ki si jih povedal, sem zelo vesel. Jaz pa sedaj povabim zopet harmonikarja, ki nam bosta zaigrala, seveda zlata harmonikarja, ki nam bosta zaigrala eno polko o eni živali, ki... Čmrl, ki leta po zraku. Točno pa vesta samo ona dva. Izvolite. Thank you.
Dobro, ja, evo, takole sta odigrala Zlata harmonikarja Ljubečne in seveda zopet gremo na pogovor z Mirom Klincom, kateri je bil prvi zmagovalec Zlate harmonike Ljubečna. Leta 1981 in 82. Miro, so pravi podatki? Ja, prav, prav. Tako sem prej omenil, prva, druga Zlata harmonika, fajn, fajn je bilo nepozabni časi. To pa mečkano ostane, pač sigurno to doprinese nekih imenov, ampak je bilo treba kaj dati. Ker... Ja, sigurno. Se spomneš, Miro, kjero si igral na prvi Zlati harmoniki? Na prvi Zlati harmoniki sem igral Avsenikovo po Trgatvi. Lej valček. Ja, drugo pa svojo, Polka za prijatelje. No in te polke se jaz tako dobro spomnim. Ti si, ja, Miro, ti si posnel eno svojo prvo kaseto samostojno, kot harmonikar, kitaro si si sam posnel, v Avstriji je bilo to. Tudi, ja. Bast je posnel Franci Božnik, Franci Božnik, ja. Pa klarinet si sam snemal. Tudi, ja. Pa še eno pevko si imel, ki je jodlala. Ja, to je bila pa Rezi Peterhofer, to je bil ansambl, avstrijski ansambl, njen mož je vodil te prireditve, ko smo po Nemčiji Savinjski sedni igrali, in nam je on bil moderator naš, govorovice pa napovedoval in tako smo se spoznali in on je meni rekel, zakaj pa ti svetovancu nekaj ne posnameš, jaz nekaj, lej, finančno takrat se ni dal, sem bajto gradil pa to, rekel ti mi je zrihto in mi je plačal, gor studio mi je, so mi plačali, da sem lahko posnel prvo kaseto samostojno. In to kaseto sem tudi jaz imel, veš? Ja, sem vesel. In sem jo vrtel, ko bi ti vedel, koliko sem jaz z njo zavrtel. Pa no, si štejemo čast, ja. Ja, in se učil skladbe, razno razne. Športan Polka. Ja, to je bil pa hotel, hotel v Avstriji, Bad Klaj, Bad... BKK, ja, Bad Klingheim. Tam smo igrali ogromno koncertu, tako da potem je minul. Polka za prijatelje. Ja. Pa mislim, da si od Večerni Štimung. To je razpoloženje, tako večerno vzdušje bi rekel. A to je še zdaj lep valček, škoda, da ga nikoli ne igram, pa mi masi kdo reče. Ga ne zigraš? Kaj pa vem, zakaj ne, mislim, ne spomnim na njega. Ko ga pa poslušam, pa si mislim, da bi pa bil se kdaj zdaj zigrati. Ti obljubim, da te bom jaz spomnim na ta valček. Še nekaj, na te kaseti si igral tudi skladbe od pokojnega Franca Delčnjaka. Ja, ampak takrat jih še nisem original zaigral. Danes jih zaigram drugač. Ja. Takrat sem pač posojen malo prašal, sem brata njegovega, jaz sem gor na turno, ker je bil Delčnjak doma, sem jaz bil na počitnicah pri mojem stricu, od moje tete možu. Zdaj sta ob teta in stricu oba pokojna, žal, to je bil Marš Nektone, in on je bil gor na turno, je imel mamo. In jaz sem bil na počitnicah gor pri njih, in tam je Delčnjak spodaj stanoval, prva hiša zraven, in tam sem spoznal Franca Delčnjaka in žal je takrat, pol, jaz sem postavil takrat, mislim, da ni 9 let, ko je on umrl, ali pa 8, 9 let, vem, da smo še enkrat rekel, če bi mi malo pokazal harmonko, tam je karte špilo, takle v majici je bil, no nekaj pozabil, pa je rekel, pa me je takle udaril po rambi, pa je rekel, Popček, ti si še pa mečkam premlad, kaj malo še počak. No, to nam no, nikoli pozabil, pa pa mislim, da čez kako leto je pa pol umrl, tako se mi zdi. Ja, škoda. Na njegovim bratom smo pohodila čez hosto gor na turno velenjo po mleko in tam je bila ena hiša, sem že študiral, da bi kdaj se oglasil, če je še, so imeli 3-4 vrstne harmonike pri tisti hiši. In zato sem jaz pol tudi navdušil se na 4 vrstno harmoniko, sem imel od začetka 4 vrstno harmoniko, tako da, tako je, anekdote. Zelo lepo, zelo lepo. Miro, ker te spoštujem kot glasbenika, res, res, hvala tudi tebi, sem ti pripravil eno majčkeno presenečenje za nocoj. Ja. Si rekel, da ta večerno vzdušje, Abend Stimmung, da, ja, da ga... večerno razpoloženje. Da ga ne zaigraš več, kot si ga igral včasih, ja. Ne? Mi smo pa to s mojim harmonikarskim orkestrom posneli in tega bodo moji učenci z kitaristom, basistom sedaj zigrali, tako da no, poslušaj, če ti bo všeč izvedba. Hvala. Torej, harmonikarski orkester Mikola in večerno vzdušje.
Takole harmonikarski orkester Mikola je zaigral krasen valček od Mira Klinca. Miro, jaz upam, da ti je bila izvedba všeč. Ja, hvala lepa za pozornost, doma je viže, pa hvala lepa orkestru, zelo lepo je bilo. Super. Kot sem že omenil, sem res veliko tvoje skladb jaz preigral, ker mi je bilo všeč tudi tvoj način igranja. Bil je tehnično zelo težek način igranja za nas takrat, ker mi smo se učili v bistvu vse sami, ne? Čas ni bilo učitelj, tako da zdaj, ne? Pa ni bilo radija, pa ni bilo nič. Nič, čist drugi časi, ampak smo počasi lezli naprej. In še vedno lezemo. Miro, jaz bi se še dotaknil mogoče malo tvojega krasnega humorja, ker vem, da si zelo dober humorist in to počneš že zdaj kar nekaj let. Pišeš dobra besedila, ki jih potem tudi bereš, pošto in tako sredi. Mačkem povej mogoče, Miro, kako ti je to prišel sploh na... No, začel sem pač, ko sem imel ansambl, ko sem z ansamblom igral, se je pojavila potreba, mečkaj treba kaj povedati. Humorja. Pa sem tako začel to, pa malo on, pa to, pa se pa to nabira. No, kasnej, da je pa nastal ta klobasek o Pepi lik, je pa zaslužen gospod Škorjanc Jože, ki je bil radio Goldi. On je rekel, prid na radio, škaj povedal, pa sem rekel, ne moraš kaj tako priti, pa nekaj povedati. Pa sem si pa zmislil lik klobasek o Pepi, ker moj stric v Novi Cerkvi je kvasek o Pepi, prekvasek se reče pri nas po domače. Mi smo gošen kvaseki, en dole spodni so pa on spodni kvaseki, ja, pa neč lahte. No in pa sem si pa jaz malo poštudiral klobase, smo takle včasih delali pa to, pa sem si zamislil, da bi bil klobasek o Pepi, kot neki vaški posebnež, ker lahko pa tudi mečkan več poveš, čez malo čez rob. Ja. Pa sem pa imel na tem radiju malo humorja, malo horoskop, sem se malo namislil, pa razne take zgodbe pa anekdote, pa malo skladbe sem začel pisati. Na prva je bila Hribovci smo fajn ljudi, ne bi si nikoli mislil. To v vrtcu pojajo, tak... veš, otroci. Ja, pa zdaj pa Mici v avto skače tudi. Ja, tudi ta je tudi lepa, ja. No, ampak je nastal 30 skladb v teh 20 letih. Približno 20 let imam ta lik, ne. Super. In se ne bi to nikoli mislil. Tako da se rad malo pohecam, to me gor drži tudi. Sigurno, humor je tisti, ki ga ljudje potrebujemo, da se malo sprostimo. Mogoče kakšno kratko kitico imaš kaj pripravljeno mogoče, da bi povedal? Ja, zdaj imam koronavirus, sem zdaj napisal pred zadnjo. Imam eno še v prdicih, te ne bi danes tole razlagal, ker vsak človek, vsi se tak sekirajo, če kdo ki prdne, ne. Ja. No, ampak lej, prdne mora vsak človek. Pravi, da prdic, dobra prdic je za 9 doktorjev. Najmanj, ja. No, a pa jaz bi še rekel 15. Ja. No, in zato sem napisal, to je zadnja skladba. V času korone, ki mislim, da bo tudi tak in tako uspešnica, pred to pa koronavirus in zadnja kitica, takle prav, Mikola Stanko me je klical, jamro, kako živi, ker zdaj par mesecev že sam pri svoje ženi spi, je imel navado hoditi naokol, skakati naokol, se zdaj mu tak mod v glav, da po dnev in po noč malo bolj. To je ena taka pesmica. Mhm.
ko se je konvers, naj povem. Lepo, da si nemaj vključil. Lepo, da si nemaj vključil. Sem zelo vesel, Miro. Glej, jaz ti želim, da ta tvoj humor nadaljuješ, ker si uspešen. Tudi skladbe, ki jih pišeš, jih potem tudi posnamete. In mislim, da si že izdal ene dva projekta. Tri celo. Ja. Super. Hripoci smo fajn od ena, številka dve, pa zdaj tretja, Mici Voto skače in številka tri. Super. Miro, jaz se ti lepo zahvaljujem za tale pogovor kot osrednji gost v moji oddaji Veselica na vasi. Smo zvedeli kar precej stvari, ki jih mogoče drugače nismo poznali, sploh to tvoje otroštvo, začetki glasbeni in res hvala lepa. Sedaj pa, dragi gledalke in gledalci, si poglejmo, kaj sta nam pripravila Pepi in Mihač, modrosti iz vaške kleti. Vam jaz moram si klarinet zram naštimam, jaz na klarinet špilo. Tri, štiri, zdaj. Daj. Je pa na Iber Laupt je vrglo, veš? Ne, preved sem potegnil na enke. Klarinet moraš vam pihat, jele? Jo. Na not moraš pihat. Ved, tega treba not blečiti. Ja. To je glih kontra. No. Jer si mislil, da sem te jaz zmutil. Ne, toto. Mi se imamo radi. Ja, toto znamo, sigurno. Mamo se radi, ja. Mamo radi, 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 radi. Mi se mamo radi, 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 radi. Mi se mamo radi, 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 radi. Mi se mamo radi, radi prav za res. Od spredi bolj kot zadi, radi. Toto pa ne boš ti meni pel, veš? Ne, to ne, samo veš, ljubezen je zelo pomembna v življenju, veš? Ja, to. Sploh za rečmo take dolgotrajne medsebojne odnose. Mi dva z Jelandikom imamo fajn odnose, veš, zdaj pa to se vem, ve. To ni se veš, to je že ni več tako pogosto, ko je včasih bilo, ampak se še pa spravimo, tudi tako maza biti, veš, kdaj pa kdaj. Se, jele. Ja, samo, veš kak, zdaj se veš, tak čist na navoden način je že malo nam dolg cajt, veš, te se pa včasih, kaj jaz spomnim, kaj da je malo drugač, on danes ni rekel, veš, sem rekel, kaj če bi mi dva se igrala tak zdravnike, ne? Pa boš ti doktorca, pa to, ne? Ja. Veš, ko mi je rekla? Je rekla, lahko. Lahko se igrama, če češ. Zdaj pa tak, ali bi bila ali boš privat, ali boš ali pa redno tudi prek socialne, ne? Ja. Mi je rekla. Sem rekel, kaka pa razlika me zanima, zdaj privat ali pa prek socialne. Je rekla tak, če boš zdaj privat, boš takoj na vrsti, pa 200 evrov, ko šta? No, zdaj rekel, da mi rajši povej, kak je prek socijale. Je pa rekla, prek socijale je pa tak 6 mesecev začakati, pa bo zastojn, jo. Ja. Bo kar držal, veš, ker take, ne, le, zdaj sploh je v totih cajtih to tak delikatna zadeva. Jaz tudi poznam eno, veš, je imela pa drug problem. I kak? Bava se pa sekirala, veš, ko lej, lete minejo marskej, daš skos, če zastopiš, jele, potem je pa baba imela strašno željo, da bi bila spet nazaj nedolžna, jele, tak, da bi se zgodovina ponovila, jele. Ko si htel? No, povej pa bom povej, nekaj si se spomnil, veš, samo te nam zdaj prehino, ti povej. Vredi. No in povej ti, naj povem, je šla baba pa k dohteri, veš. Je pa rekel dohter, dober dan, gospa, je rekel, kake težave pa mate. Je rekla, no, ni glih taka strašna težava, imam pa eno grozno željo, če bi se dal kaj pomagati. Ne. Ja, je rekel, ker na dan z besedo, je rekla, vete, kak je nared? Jaz sem tak študirala, pa dolg cajta je že moja ena velika želja, da bi jaz bila spet nazaj nedolžna. Tako sem bila tjedi, ko sem še bila mlada, nedotakjena, zastopte, ko vam čem povedati. Je malo djet študiral, je rekel, čakajte gospa, pa kak bi pa vi to imela? Ali bi to vi imela privat, ali bi imela prek socialne? A ja je rekla, se da tudi tako, kaka je pa razlika? Jo, je rekel, lejte, privat je malo dražji, nekaj ko šta. In to je tak, bi rekel, raho poseg. Mi vam noter ugradimo eno tako membrano, vam to lepo dvoj zašijemo in vam povem, to je konav. Aha, je rekla,
Kaj pa, če bi preko socialne, kako pa to zgleda? Ne, je rekel, to je pa res pravzaprav zastojn. Je rekel, tam pa ni nobenega posega, tam vam pa kar kocine skup zvežemo. Čakaj, zdaj ti pa povedal tist, ko sem prej mislil, veš, ko je rekla ena starejša moja soseda. Ja. Je rekla, boljše, da jo tiči jejo, ko da jo pa pol červe. Ja. Jaz bom ob tebi bedila, ljubezen mi spati ne da. Lahko noč, moj dragi, ti osrečuješ me, greje me tvoja bližina, greje ljubiče srci. Me, greje me tvoja bližina, greje ljubiče srci. Lahko noč, moj dragi, marsikatera svojmo to reče, lahko noč, moj dragi. Začela se nadaljevanka, mi pa gremo zdaj do kitarista Anžeta, je prav, sem prav povedal? Lep dober večer. Dobar večer. Ti si vodja tega ansambla mladega. Ja. Povej, koliko časa že igraste? V bistvu mi fantje v zasedbi Špatskem tjet igramo nekje od leta 2019. Lani se nam je pa še pridružila Eva. Super. Evo poznam že dolgo. Sma celo igrala Torbenti skupaj pri Godbi na Pihala. In skozi je gledalo moje note, jaz spomnjene. Malo za hec, malo za res. Bili ste tudi na Polki Valček? Ja, tako je. S tem Valčkom? S tem, ja. In zasedli tretje mesto? Tretje mesto, ja. Nad pričakovanji. Kako spremljam jaz vaše zadeve? Bi še pa nekaj poprašal tule tega mladeniča. Me je presenetil prej, da je to sin od enega mojega bivšega sodelavca, prijatelja Janeza Romiha. Tako. Super.
bomo malo pomahali Janezu pa mami, če gledata, lep dober večer. Res sem presenečen. Vidite, tako otroci zrastejo in potem ne, igrate. Igraš tudi bariton ali samo basketarov? Tudi, ja, tudi. Treba. Povej, kje si se učil teh stvari? V glasbeni šoli? Pa, v glasbeni šoli, potem pa pri gospoda Tilnu Kočevarju. Aha, to je pa baritonist mladih korenjakov. Super. Jaz predlagam, da zaigrate še drugo skladbico. Za centimeter ali dva, tu nekje se gibljamo, ne? Je tako? Okrog centimetra ali dva, ne? Izvolite. Odkar si moj, počutim se, kot da na lotu bi zadela. Med nama vse perfektno je, ti daješ mi, kar sem hotela. Saj vem, da ni popolnosti, ker ne živimo v pravljici. A moji je glavi, da same si pravi, prav takšen kot ti. Centimeter ali pa dva, aha, mi pri tebi manjka ta. Tim predstavlja enostavno uporabniško videokonferenčno orodje, ki omogoča hitro in zanesljivo komunikacijo tako znotraj, kakor zunaj vaše organizacije. Omogoča vam organiziranje projektnih skupin, snemanje konferenc, glasovanje ter beleženje in shranjevanje podatkov. Je orodje, ki predstavlja idealno rešitev pri sodobnem načinu vodenja ter komunikaciji tako s partnerji, strankami kot tudi zaposlenimi. Delovanje sistema pa spoštuje vse predpise o varnosti podatkov, saj vsi podatki, s katerimi upravljate, ostanejo v vaši državi. V kombinaciji s pametno tablo Novatel Clever Touch pa postane orodje MeTeam resnično popolno. Pametna tabla namreč omogoča pisanje, risanje in prikaz interaktivnih vsebin, ki jih s pomočjo orodja MeTeam delite neposredno v videokonferenčnem pogovoru. Ob tej izjemni kombinaciji orodja MeTeama in pametne table Clever Touch bo deljenje vsebin ter poslovno komuniciranje postalo res enostavno in brezskrbno. Vabljeni v lepotni studio Maja v Arclinu, kjer lahko izbirate med pestro ponudbo storitev za nego telesa in obraza.
Uidite vsakdanjiku in si privoščite kakšno izmed različnih vrst masaž, pomlajevanje s specialnimi negami obraza, oblikovanje telesa z elektrostimulacijo, parafinskimi ali fango oblogami, limfno drenažo, kraljevsko razvajanje nog, depilacijo, manikiro in permanentno lakiranje, permanentno podaljševanje trepalnic ali ličenje za posebne priložnosti. Vzemite si čas zase in se prepustite popolnemu razvajanju v sodobnem, lepotnem studiu Maja. Vabljeni v Optiko Tržan, d.o.o. na Mariborsko cesto 54 Celje, kjer strankam ponujajo celovito storitev od ustreznega okulističnega pregleda v očesni ambulanti, pa vse do izdelave in servisiranja očal ter svetovanje. Nudijo pregled vida, izmero dioptrije za očala in kontaktne leče in pomoč pri izbiri ustreznega korekcijskega okvirja ter stekla. S tehnologijo VisiOffice vam po merah izdelajo progresivna individualna očala. Poleg tega vam nudijo tudi pestro izbiro sončnih očal in ostalih optičnih pripomočkov. Čaka vas prijazno ter strokovno osebje, ki pomaga na poti k izboljšavi vašega vida. Obiščite jih tudi na spletni strani www.optika-terzan.si. Optika Tržan. Boljši vid za boljše življenje. OK LED. Prodaja vseh vrst LED trakov, LED žarnic in dekorativnih in industrijskih LED svetil priznanih proizvajalcev. Opremljajo stanovanske hiše, gostinske lokale, poslovne in industrijske prostore. OK LED. Salon svetil na novi lokaciji pri poslovni stavbi EMA na Mariborski 86 v Celju. OK LED. Ko svetloba spregovori. Wow, kakšna hitrost.
Jaz sem se že prej Miro strašil, da te cel koma tako počas špila, pa sem pa videl, da gre tudi hitrej. Tako je bilo včasih, ne? Se spomneš? Ti si imel tak tempo, da nismo dohajali poslušati, ne pa špilati. Super. Ta čas, da zamenjaš harmoniko, bom jaz še poprašal majčke en par besed Marino, pridi bliže, Marina. Povej mi, ti tudi veliko nastopaš za svojim možem. Res je. Bivšim mojim sosedom, Franjotom. Ja, tako. Pojeva pogrebe, pojeva poroke, malo vesela, malo žalosti. Tako je življenje. Ja, to so vse čustva, ki jih ljudje doživljamo. Varje tako je doma? Ali... Če po pravici povem, premalo. Ampak... Se ne rabta, čista talentina. Ja. Se ne rabta. Ja, malo je talent, malo je pa treba. Ja. Klavir pa že špilata in poeta. Ja, klavir je pa res, da v naši hiši kar zveni skozi dnevno. Super. Ja, hvala. Prosim, še poprašam tega mladeniča, ki igra kitaro. Jaz te večkrat srečam z, zdaj zadnje čase, ne, mogoče več, s kombijam si prevažal neke stvari v krok. Še prevažam. Še prevažam. Ja, še prevažam. To si je še moja, tako briden. To je moja služba, katero v bistvu upravljam ob delu, kajti... Aha, glasba je moja... Ja, to se ve. Ja, no, to je moje srce. Verjamem, ti si tako eden, ko je rekel, da on je tako senzor, pravzakaj pa to, ja, ne? Tako. Delam sam, ko kdo mi, ne? Mi gre, ja. Tako drugače pa neč. Mal migam, ja. Super. Skladbica, nismo vsi, tukaj sodelujete vsi v začetnem pogovoru. Muzikanti in zabušanti. Tako. Tako. In ansambl Miro Klinc. Tako. Nismo vsi! Čuj pa, kaj niste vsi? Muzikanti za bušanti lega! Ega, gremo! Nismo vsi muzikanti, zambušanti. Je pa res, či zares, da tudi vmes so prevaranti. Nismo vsi muzikanti, zambušanti. Je pa res, či zares, če je lom, je boljši dom. Nismo vsi muzikanti, zambušanti. Je pa res, či zares, če je lom, je boljši ton. Kar je res, je res. In res je, da muzikanti niso ali nismo zabušanti. Naslednja polka bo pa zazvenela takole. Trobenta, solo in mislim, da je to namenjeno pokojnemu
trobentarju Balažiču, ki je tudi igral zraven ansambla Mira Klinca kar nekaj časa in zato njemu v spomin ansambl Miro Klinc in zvok trobente. Odlično je zazvenila tale zlata trobenta, namenjena pokojnemu gospodu Balažiču. Miro, hvala za skladbo, ki si jo poklonil svojemu bivšemu prijatelju glasbenemu. Mi se pa za nocoj poslavljamo, povabim vse nastopajoče, da pridejo na tale oder veselice na vasi. Dragi gledalke in gledalci, vas pa vabim naslednji četrtek zopet v našo družbo, ko se bomo spomnili 90 let rojstva Lojzeta Slaka, zato bomo imeli tudi kar nekaj gostov, ki bodo povedali kaj o Lojzetu Slaku, tudi kaj zaigrali in zapeli. Sre pa, kot je naša navada, že en teden nazaj, ker je šele druga oddaja, seveda, skladbica na veselici in skupaj jo dajmo zapet, zaplesati, zaigrati. Srečno in lahko noč! Na mizi kapljica se rujno vam smehlja v veseli družbi spol. Na odru pa igra vam godba iz srca, da vam še lepše bo. Slovenec je pač tak, da vsak je veselja, da družbo si dobi. Ko pa razgreje se, poišče si dekle za ples. Do jutra vsi na veselici skupaj bomo rajali. Ob kapljici in ob potici dobro se nam vse godi. Do jutra vsi na veselici, dajmo se zabavati. Povini vaš nasmeh, saj lepšega ni. Zavriska iz srca, preširno kar se da tja prikvasi.
objame druščina, me prikram in srca le enkrat se živi. Slovenec je pač tam, da vsak je veseljan, da družbo si dobi. Ko pa razgreje se, poišče si dekle za ples. Do jutra vsi na veselici skupaj bomo rajali. O kapljici in o potici dobro se nam se godi. Do jutra vsi na veselici dajmo se zabavati. Povili vaš nasmeh, saj lepšega ni. Vsi na veselici skupaj bomo rajali. O kapljici in o potici dobro se nam se godi. Do jutra vsi na veselici dajmo se zabavati. Povini vaš nasmeh, saj lepšega ni. Povini vaš nasmeh, saj lepšega ni.